V današnji oddaji Klepet ob kavi o navadah zdravega partnerstva. Govorili bomo tudi o najbolj iskanih orodjih za zdravje po 50. letu. Dušan Dongo pa nas bo popeljal v svet qigonga. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Družina, kako zelo je pomembna. Ampak vendarle družina je sestavljena iz moškega in ženske, iz moža in žene. In danes bomo govorili o navadah zdravega partnerstva, ko so otroci, ko ni otrok, kateri so torej tisti temelji, hkrati pa tudi malce opozoril ženskam, pa tudi malce opozoril moškim. Sicer pa, kot veste, Klepet ob kavi nekajkrat letno organizira tudi vikend za dušo. No, januarski vikend za dušo je seveda namenjen, prav tako v Strunjanu, je seveda namenjen tem novim zdravim navadam v našem življenju, nasploh, zato da znamo lepo poskrbeti sami zase, medtem ko v marcu vikend za dušo ravno na to temo, o kateri bomo danes govorili z mojima krasnima sogovornicama, in to je Edita Tomič, lepo pozdravljena, in pa gospa Štefanija Jaksetič-Dujc. Pozdravljeni, dobrodošli obe dve. Zdaj, zdravo partnerstvo, je to temelj pravzaprav tudi družine in vsega, kar je? Ali je temelj odnos sam s sabo najprej? V bistvu je zelo povezano. Zdravo partnerstvo v bistvu je kar trdo delo. Je vsakodnevno delo, ker moraš biti vsak dan čustveno prisoten, in to je formula. Edita, bi se strinjala, to se zdi tako, meni se tako zastrašujoče sliši, oziroma jaz kar nisem tako pod pritiskom sem, partnerstvo je trdo delo, ne? Ja, tako je, ne, jaz sem v partnerstvu že 38 let, To je projekt, sploh, če ste si zelo podobna. Moje mišljenje je to, da dejansko to izhaja iz tebe, ne? Če si ti nervozen, nezadovoljen sam s sabo, si ne upaš izpostaviti svojih želja, potem to partnerstvo ni iskreno, in seveda zato je treba delati in temeljiti na komunikaciji, na pogovarjanju, na iskrenosti, in seveda to prinese dolgoročno tudi potem neko zdravo partnerstvo, ki je iskreno in trdno. Vi ste usmerjeni oziroma imate terapijo usmerjeno na emocije. Po vaših izkušnjah, a je boljše, da sta si partnerja podobna ali da sta si različna? Jaz ne bi rekla, da je to prav ali pa narobe. V bistvu, da sta si čustveno blizu. Se mi zdi, po dolgih letih izkušenj dela, tudi lastnega življenja, se mi zdi, da ta čustvena bližina, kot sem prej rekla, v takem smislu sem mislila, da je trdo delo, ker čustveno nas v bistvu življenje krade, nam krade dušo, se reče, pustimo si ukrast dušo. In da si ti čustveno prisoten, to partnerja čutita, tako kot otrok čuti, če mame ni zraven. Da nisi čustveno prisoten, kaj to pomeni, da si na telefonu zraven, ali kdaj veš, da nisi čustveno prisoten? Ker to je tak lep izraz, ampak kako se v praksi to vidi? Jaz govorim o čustveni prisotnosti, ko se čuti ta partnerja, ko sta si blizu, ko čutita eno bližino, sta odzivna in ves čas vesta, da sta drug za drugega tukaj, da se lahko kadarkoli pokličeta. To gre za eno tisto intimo, ki jo rečemo primarna tudi navezanost, ki jo pri otroku in mami, ko v bistvu se samo čutita, otrok ne govori, ampak čuti, če je mama z njim ali pa če ni z njim. In enako partnerja in moški in ženska čutita, če drug ni z njim. Je tukaj zadaj misel oziroma občutek, lahko se zanesem nate? Tako. Je to eden izmed bistvenih izzivov, se ti zdi, Edita, tudi pri tvojem delu z ljudmi, ki prihajajo k tebi pomoč? Definitivno ne, samo jaz malo bolj poudarjam to, v praksi, kako je treba to narediti. Žal prevečkrat mi želimo zaradi svojih strahov in zaradi tega, ker mi v Sloveniji smo čustveno zelo zavrti, potem mi teh čustev ne izražamo. In ker mislimo, da partner ve,
kaj jaz mislim, ne? Jaz jih učim, da se je treba pogovarjati o čustvih, da jih je treba izražati, ne? In da tudi, če partnerja ni zraven, imaš občutek, da sta si kompatibilna, da drug drugemu stojite ob strani, ne? Sam na to pa vpliva veliko dejavnikov. Se pravi, je več dejavnikov. Ja? Vaš prvi nasvet vsem, ki nas gledajo tale trenutek za zdravo navado v partnerstvu, bi bil kakšen? Točno tako, kot je gospa rekla, preverjati, če sta si blizu, če sta dosegljiva, če sta v bistvu odzivna drug do drugega in če se še čutita, oziroma popravljati to čustvenost. Ker nam jo pač svet vzame, tako kot gospa rekla, v bistvu gremo in čustveno tudi funkcioniramo drugje in pridemo vsi razsuti, tako dobesedno, no, domov in takrat se je treba zložiti in to je dobro, da se preverja, se pravi pogovarja s partnerjem. Pogovor, se pravi pogovor. Pogovor, lahko tudi neverbalni, tudi pogled, dotik. To je zelo manjka, ne, dotikov. Ampak se mi zdi, da velikokrat ženske preveč preverjamo, pa testiramo moške že s tem, ne? A je, a ni, pa hitro preanaliziramo vse stvari. Kako lahko preverimo to, a je čustveno prisoten ali ni, ali je to stvar, ki pač moraš vedeti? V bistvu to, kar ste vi rekla, ne, je že pol napad, ne, to je že boj. Kadar začutiš, mi imamo pač 3 delne možgane, ne, in mi začutimo, ne, to so ti reptilni možgani, ko začutiš nevarnost in partnerja začutita nevarnost, ko si nista več blizu. In to je največja nevarnost za njiju. In takrat pa lahko napadeš, ali pa se začneš braniti. Ali eden napade, ponavadi ženske, moški se pa umikajo z istim namenom, da v bistvu ne bi kaj razpadlo, da se ne bi kaj zgodilo. V resnici pa gre za eno globljo stvar, spet se čustveno povezati. Ponavadi ne uspemo to doseči, ker se potem razidemo, čas naslovi, ne, delo, otroci mogoče, pa tudi družbe in službe. Ne. In zato je potrebno včasih tudi terapija, tako kot vi delate za dušo, treningi oziroma da se učimo tega. Ne. Edita, so navade zdravega partnerstva tudi te, da se pravzaprav znamo prepirati, se pravi veščina, da se znamo kregati? Vsekakor. Ne, jaz pravim takrat, to je isto kot pred nevihto. Ko se nakopiči stres, napetost, ne, ki so lahko čisto zunanji dejavniki, a ne, potem se ta energija nekako, ne, se udari in to je treba počistiti in naredimo prostor za novo. Vendar je pa tukaj zelo pomembno, na kakšen način se kregamo. Ne kregamo se tako, da lepimo drugim nalepki, da je on kriv za to, da se jaz tako počutim. Da on ni naredil tistega, kar jaz pričakujem. Da ga vzgajam, da sem mu paznica, da sem mu mama, ne? Najmanj pa partnerca. To jaz počnem zaradi tega, ker je mene strah, ker sebi ne zaupam in potem ga moram imeti skozi na preži, zato da ga spreminjam. Ne? In ker ne naredi tisto, kar jaz želim, potem pride ven ljubosumnost, sem ogrožena in potem se skregamo, ga napadam, vendar je to nepravi način. Treba je izražati svoje občutke in svoje želje in ne spreminjati druge. Ne? Seveda, prvi pogoj, ki pa je pač moje mišljenje, je pa to, eden izmed zelo pomembnih, da se jaz odločam, da hočem imeti partnerja in da hočem imeti družino in zato sem tudi pripravljena vložiti neko energijo. Ne pa, da pričakujem, da bom vse to imela, a ne, in da bojo vsi v službi mojih želja. Ne, v partnerstvu so zelo pomembni komunikacije in pa kompromisi, pa izražanje, dotiki. Ne. Naprimer, jaz dostikrat rečem, napišite mi prve 3 stvari, ki so v partnerstvu pomembne, ne? In dobimo spoštovanje, razumevanje, sodelovanje, sočutje in tako naprej, duhovnost, interesi. To je vse lepo in prav, ne? Samo po mojem mnenju, ne, po mojem se bo tudi gospa strinjala, da s tem lahko to počneš lahko z najboljšim prijateljem. Na prvo mesto, po mojem mnenju, je treba dati spolnost. Če ni v partnerstvu želje po spolnosti, če to zamre, to ni več partnerstvo, ampak je ekonomska skupnost.
Ja? Ker ženske smo specialistke. Partnerja zelo dobro kaznujemo, da nima spolnosti, potem pa ga spreminjamo in pričakujemo, da bo princ v postelji. Ja, ne more biti, če ga cel dan, ne? Dajemo nekam tam od spodaj. No, tale pogovor je pravkar postal še bolj zanimiv. Vaš komentar seveda takoj pogledamo, med drugim pa tale trenutek povabimo tudi na dogodke. Vabljeni na predavanje o žalovanju z Edito Tomič, ki bo odgovorila na bistveno vprašanje, kako naprej. O nezdravih, nevarnih oblikah žalovanja tudi ob najtežjih življenjskih trenutkih. Kako se soočiti z izgubo, na kakšen način si lahko pomagamo v izgubi in vseh drugih razlogih žalovanja. Vabljeni v osnovno šolo Milana Šuštaršiča za Bežigradom na Štembelovi ulici 16. novembra ob 6. popoldan. V petek 23.11. vabljeni na predavanje o svetu duš. Vse podrobnosti o tem, kaj nam sporoča dušni svet in kako z njim komunicirati, boste izvedeli v petek 23.11. ob 18. uri v prostori Šolskega centra Ljubljana na Aškerčevi 1. Prijava je obvezna na 02 6200 230 ali info@klepetobkavi.si. Danes govorimo o navadah zdravega partnerstva, o tudi tistih odnosih kot takšnih. To bo tudi tematika marčevskega vikenda za dušo v Strunjanu. In ja, Edita Tomič je podala tale komentar: brez urejene spolnosti intimnega življenja je neko partnerstvo zgolj ekonomska skupnost. Kakšen je vaš pogled na to? V bistvu vse pomoči, vse psihoterapije težijo k temu, da bi bilo skladno partnerstvo. Ker partnerstvo so lahko tudi pač pomiritev, kot jaz rečem, namesto cigarete ali pa tolažba. Ampak to ni prava spolnost, ne? Lahko je pač sam pomiritev. Gre za skladno, ne? In v tem smislu moraš biti zelo, v bistvu si blizu. Tako odprt drug za drugega, v bistvu če lahko rečem, ljubezen je ena duhovna komponenta, v tem duhovnem smislu, ne? Da si prisoten, da si dosegljiv, da ni nevarnosti, da si varen, ne? Pri temu. In potem se res lahko odločata tudi za spolnost. Lahko je kakršnakoli spolnost, ne? Zato ker so starejši, so bolni, imajo kakšne težave, ampak vseeno je bi rekli, en dotik, ena intima. Tukaj je več možnosti. Tako klasična spolnost, ki jo pa mi poznamo iz filmov, iz iz pornografije, je pa v bistvu napad in v bistvu pol popustine do drug, ne. Lahko je tudi v bistvu ženska napade moškega. Ampak prava spolnost je pa v bistvu ena združitev, tako eni res vrhunski, rečemo, bližini, ne. Tako je, rečejo včasih božja bližina, ne. Če tako, kadar doživiš, vem, tudi pišejo pač pisatelji, vem, da sem brala to, ko je doživel pač eno tako, ne presvetlitev, ampak tako eno res božanskost, ne, eno drugačnost, ne, kakor da si drugačen po enemu odnosu. To se super odlično sliši, po moje še bolj, če to tudi doživiš. Edita, kaj pa svetuješ ljudem, ki jim ni do spolnosti? Veliko je gledalk imamo tudi, ki pišejo, da pravzaprav v partnerstvu dvakrat na let se kaj zgodi, pa še to na njeno pobudo. Zmeraj mislimo, da je ženska tista, ki jih ni. Ampak kaj svetuješ parom nasploh, ki jim ni do spolnosti? Ja, ki jim ni do spolnosti, to pomeni, da na vseh področjih nekaj manjka, ne? To se pravi, ali je nekdo, paziti je treba, da ne dominiraš nad partnerjem, tako kot sem že prej govorila, ne? Potem paziti je treba, da izražaš željo, ne da pričakuješ, da bo vedno nekdo drug pobudnik, ne. To o dominaciji. Ja. To misliš, da ženska preveč dominira? Lejte je zelo različno, ne. Jaz vidim, da je problem na obeh straneh. Ampak to so v zadnji samo strahove, da ima potrebo po dominaciji in tako naprej, ne. Rečemo, veste, partner ima prevelik ego, je narcisoiden. Ja,
to je v zadnji je strah, če ne ti nimaš želje potem in tega obrambnega Se mehanizma. pravi, govorimo pol o ranljivosti? O ranljivosti, čustveni ranljivosti, strah pred tem, ne. Zato potem tudi hitro menjavaš partnerje in tako naprej, ne. Ampak res tista želja po nežnosti, po dotikih in tako naprej pripelje v to pravo spolnost in združitev partnerja, ne. Saj slovenski pregovor čist lepo pravi, ne. Dokler škripte postelja, toliko časa zakon ne. Potem je pa obratno, a veste, če mene bi nekdo partnersko naprej spreminjal, pa usmerjal v svoje, a ne, pa pričakoval, da bom v postelj zvečer potem v tej nežnosti, ne, sproščen, ja ne moreš biti. Potem pride mimo človek, ki me vidi kot osebo in normalno imaš željo in možnost, da greš v drugo smer, a ne, in zaradi tega, ker prevelik pritisk je na materialnem področju, na poslovnem področju, ženske smo zamenjale to žensko neznost za poslovno agresivnost, a ne, in potem fantje, ki pridejo k meni na pogovorih, je kar velik, so rajši sami, kot pa da bi se pustili komandirati. In danes zjutraj, ne, na Radiu Aktual je gospod Bunderla zelo dober primer dal, ne, zakaj bi se sploh poročil in je vprašal sovoditeljco, ne, kaj to pomeni, ne, zakaj bi se moral nekdo poročiti, ne, in ona ni nič komentirala, je rekel, a je to zato, da se pokvarjen dan ne konča v službi, ampak šele potem zvečer, ne, ker smo preveč obremenjeni z drugimi stvarmi in potem partnerja ne vidi več, ne. Skozi nekaj hočemo, sploh ženske smo fajn v tem, ne. To se je treba sprostiti. Še kakšen komentar oziroma predvsem nasvet iz vaše strani, mnogim pomagate pri tem, da dejansko prizemljijo, da vidijo stvari takšne, kot so, da vidijo, ali so v partnerstvu, zato ker to rabijo, ali je tukaj karkoli drugega v zadaj, uporabljate krasno tehniko, ki je tudi opisana v znani slovenski knjigi Močno me objemi in ste se tudi izobraževala na tem področju. Kaj bi še svetovala gledalcem za zdravo partnerstvo? V bistvu je, mislim, da je velika potreba po partnerstvu, po pravem partnerstvu in zato pridejo. Nikoli ne pridejo zaradi mene ali pa zaradi neke reklame, ampak res iz nuje, iz notranje nuje. In zato, ker se imajo radi in si ne znajo to pokazati in si ne znajo povedati. In ne vejo, kje izgubljajo to ljubezen, kaj se jim dogaja. V bistvu pridejo, da se jih posluša in usmerja. In ta, v bistvu, Sue Johnson, prevod Močno me objemi, ta knjiga je v bistvu njena last oziroma ugotovitev skozi njeno življenjsko pot je to v bistvu dosegla ta način. In je ravno to, da v bistvu lahko terapevti te smeri spremljamo prav ta čustveni preobrat oziroma čustveno rast in to se mi zdi fantastično. In to je bistvo terapije usmerjene emocije. Tako. Odlično. Najlepša hvala obema za tale pogovor. V 20 minutah sicer nismo nič rešili, ampak smo pa fajn napeljali v to smer in vsekakor vabljeni, da se pridružite tudi marčevskemu vikendu za dušo, kjer bo torej poudarek ravno na odnosih. Tudi seveda na partnerstvo, tudi če se ves čas ponavljate v enem in istem ciklu, ki ženskemu rade rečejo, zmeraj naletim na enega in istega kretena. In ja, še kakšna informacija, pa saj veste, kje in kako. In pomislite, razmislite, katero od teh zdravih navad lahko tudi vi v svoje življenje vključite. Naši starši ali pa stari starši so uživali polno življenje s hrano in pijačo, ki so jo pridelali sami in njihovo telo je bilo čisto zadovoljno.